En lep pozdravček. Jaz v bistvu nič ne vidim, ker je tako močno sonce, ampak verjamem, da vi mene vidite. To je en lep pozdrav po tem, ko je za nami približno že en teden od našega velikega dogodka Lane. In preden gremo naprej, bi rad za trenutek se spomnil na stvari, katere smo spoznavali na delavnici. Čeprav je bila zares to kao kripto delavnica, smo se v bistvu ukvarjali dosti več z vsem ostalim kot za kriptom. In to je bil tudi moj namen. Če se spomnite, sem na delavnici govoril poleg tistih žgačljivih poimenovanj še o trojčkih in o intuiciji. In zdaj bi se rad prvi dotaknil intuicije. Intuicija, kot sem vam povedal, kot sem jaz zapazil, se gre za to, da si na začetku človek ne dovoli nekaj in potem, ko si končno dovoli, začne uporabljati silo in s tisto silo, če jo ne zna umiriti, pripelje do destrukcije. Pripelje do tega, da pravzaprav ti postaneš problem. In bi to na svojemu primeru vam rad pokazal, kako sem se jaz, v bistvu, če opazujete to, kar jaz počnem, ne. Jaz sem namerno pritisnil pred nekaj meseci na gas, dal sem si celo dogodek, da sem še več sile mogel noter dati, od postavitve potrošnje do na drugi strani digitalnih bitij, zato da je v bistvu bil ta dogodek nek vrhunec pri meni. Vrhunec sile. In to si jaz tako predstavljam, ne. To je tako kot v avtu, ko daš na obrate, ne. Sploh, ko daš v prvo, drugo prestavo. Avto imaš na obratih, hitrosti sicer ni nikakršne zares, ampak avto pa mašina pa poje, ne. In v bistvu, da potem, ko prestavljaš v višje prestave, se zares obrati znižajo, a hitrost se poviša, ne. In zelo pomembno je odvzeti silo, ker v bistvu prestaviš v neko drugo realnost. In kaj sem v bistvu tudi v tem času spoznal in se vse bolj zavedal, je to, da ljudje, kateri se pojavljate v procesih, to je v on procesih govorim, se pojavljate samo zaradi tega, ker preveliko silo uporabljate. Ker še niste si dovolili v bistvu biti v zavedanju, da je pravzaprav ni dobrih, slabih ljudi, ampak so ljudje, kateri bi mogli narediti korak, pa si ga ne dovolijo. In so ljudje, kateri bi rabili umiriti, pa ne umirijo. In to je vedno posledica konflikta. Vedno. Vedno. Kjerkoli, na kateremkoli področju, vedno. In navadite se v bistvu z intuicijo delati zavestno, zato da bo vam lažje. Zato da se boste v bistvu ne boste pojavljali v on procesih in da boste celo znali ljudi, kateri bi normalno mogli iti v on procese, znati peljati izven on procesov. Namreč to sem jaz v bistvu spoznal pri sebi, da mi je uspelo prestopiti v to postavitev po tistem, kar sem imel zadnji proces z Rokom. Jaz si dovolim zelo veliko govoriti, tudi povedati posamezniku, ampak jaz se ne znajdem v procesu, niti ne rabim nobenega dati v proces, niti mene ljudje, ne rečem, da me nikoli ne bojo dali, ampak vidim, da me ne dajo noben v procese, pa si dovolim precej povedati, ne.
In to je zaradi tega, ker ljudi ne vidim kot več kot dobre ali slabe, ampak jih vidim kot to energijo in jih znam v točki, ko jim tudi povem, pa ni nujno v tistem trenutku prav, in tudi znam to perspektivo dati, in potem ljudje imam občutek, da se ne počutijo obsojene, ampak se počutijo, ok, saj smo vsi sestavni del tega učenja, šaltanja, pa pač sem tudi jaz en del tega in tudi jaz sem en del tega, ni nič takega. Ampak mojstrstvo je ravno v tem, da si naučiš to z intuicijo sam sabo delati, biti v zavedanju in potem skozi to prestopati v višje postavitve, in stvari vam začnejo bolj lahkotno teči. Tako da na tej točki želim povedati, da sem jaz zadnji teden, kot ste opazili, šel v tišino, se nisem pravzaprav o čemerkoli, tudi bitje sem dal kar malo na stran, vse sem se malo nekako odstranil in prihajam v neko novo triado postavitev trojčka, ki vam ga bom pa predstavil v naslednjem videu. Želim vam en lep in čudovit dan. Imate na eni strani ptički, tam je pa en začel z motorko nekje daleč stran, ampak se ga sliši, da sem. Anyway, lep vikend.